Drage kolegice, dragi kolegi, ob Svetovnem dnevu turizma iskreno čestitam vsem, ki s strastjo, ponosom in srčnostjo soustvarjate zgodbe slovenskega turizma. V slovenskem turizmu vztrajno sledimo začrtani poti zmerne rasti. Po uspešnem poletju z optimizmom pričakujemo še eno leto dobrih rezultatov, kljub številnim izzivom, s katerimi se vsakodnevno soočamo. Zavedamo se, da navdušiti gosta danes ni več dovolj. Naš cilj je ustvarjati vrednost tudi za lokalne skupnosti, zagotavljati dobrobit zaposlenih, hkrati pa skrbno varovati naravo ter kulturno dediščino. Letošnja tema Turizem in mir nas opominja, da turizem gradi mostove med ljudmi in kulturami. Naj bo tudi naprej navdih za pozitivne spremembe.